Znova dolga vrsta čakajočih za vpis k zdravniku, tokrat v Sežani, kjer so se ženske vpisovale k novi ginekologinji. V vrsti, ki se je iz zdravstvenega doma vila v okoliške ulice, so bile tudi starejše gospe z birglami in mamice z dojenčki. V zdravstvenem domu so prepričani, da je za takšno stanje kriv slab sistem vpisovanja, ki ga določa Zavod za zdravstveno varstvo, pa tudi strah pacientk, da bi ostale brez ginekologa. Treba nekaj čakati. Čaka do čaka. Več kot 1000 pacientk so danes opredelili v sežanskem zdravstvenem domu. Zaradi množice čakajočih so vpis podaljšali in okrepili ekipe. Jaka Vran. Sežana danes. Novo opredeljevanje za ginekologinjo in spet gneče, takšne kot smo jim bili priča že marsikje po Sloveniji. Ure čakanja in več kot 100-metrska kolona, ki se ni vila zgolj po zdravstvenem domu, ampak tudi v sosednje ulice. Ja, pred 11 smo prišli. Ja. Zdaj pa je ura že skoraj 2. Ja. 3 ure. Ja. V koloni je bilo kljub čakanju med nekaterimi tudi precej dobre volje. Čakamo že 2 ure, 3 ure, no. Tako. In bomo še počakali, jaz sem v penziji, imam čas, lahko čakam. Sem kot roža. Res dobro zgledate, to je res. Kot roža. A vsem ni bilo do zabave, starejši ljudje z birglami, pa mamice z dojenčki, za nekatere je bilo to čakanje precej mukotrpno. Zato, ker me doma čaka invalidna hčerka in moram poskrbeti za njo. Vse, od stranišča do pomoči pri hranjenju, vse. Čeprav so tukaj v Sežani nameravali opredeljevati z eno ekipo od 11 do 13, pa so, glede na situacijo, morali vpoklicati še 3 dodatne ekipe, ki bodo to počele vsaj do 16, morda celo 17 ure. Prek 1000 pacientk so tako danes opredelili, nadaljevali pa bodo jutri, začeli bodo ob 8 zjutraj. 21. stoletje, v dobi digitalizacije smo tukaj čakali, ne vem, taka vrsta ljudi, dojenčki, starejši ljudje. Mislim, da tak sistem naročanja oziroma opredeljevanja je res zgrešen. S tem se strinja tudi direktor zdravstvenega doma. Po mojem mnenju je zagotovo to že posledica videnega v preteklosti in so ljudje preprosto prestrašeni, da bodo ostali brez zdravnika. Sami bi vpisovanje raje izvajali elektronsko, a ne morejo, ker tako določa pravilnik. Zakaj je sistem tako postavljen, nam na ZZZS-ju danes niso odgovorili. Sistem je pa res zelo neroden, če lahko temu tako rečem, skoraj nerazumljivo, zakaj je potrebna vsa ta, bom rekel, tako velika administracija. Nenazadnje gre samo za menjavo ene ginekologinje z drugo in sistemsko vpisovanje. Po zadnjih podatkih je sicer v Sloveniji več kot 229 000 zavarovanih oseb brez izbranega osebnega ginekologa.